Če sistem pri vožnji od 30 do 140 km na uro v vašem mrtvem kotu zazna vozilo, se na ustreznem zunanjem ogledalu vklopi opozorilna lučka. Če v tem primeru vklopite smernik z namenom prehitevanja, začne ta opozorilna lučka tudi utripati. To bližnjico lahko uporabite za izklop funkcije opozarjanja o mrtvem kotu.